je bilo že boljše, pa smo vse njamrali. Ja, to je pa res. A boste zrihtali tudi vi, kakšen dela prost dan? Pa jaz vam tega ne morem obljubiti, čeprav smo pa vsi radi na dopustih. Nikoli ne bom pozabil očeta svojega, ki zmeraj mi je pravil, oj sin lepiva ga. A se lahko pogovarjamo kaj v zaporu? Lahko, lahko. Lahko. Koliko časa ste bili tam? V kjeri rundi, prvi, drugi, tretji. V zadnji rundi. Prišla je temna noč, medvedek lahko noč. Koliko stane pivo? Evro pa pol. Trgovin? Manj ko evro pa pol. Jaz moram priznati, da spremembe so, sam jaz nisem imel takih v mislih, ne. Znan obraz želi tvoj glas na Radio 1 in Matej Tonin. Dobrodošli, sreda je danes, znan obraz želi tvoj glas, gostili smo že dva. V ponedeljek je bila Alenka Bratušek, včeraj bil Zmago Jelinčič, gostili bomo vse predsednike strank, upam, upam, da vsi pridejo. Danes je z nami predsednik Nove Slovenije, NSI, Matej Tonin. Dobrodošel, pozdravljen. Ja, hvala lepa. Aj, dobro jutro, aj, dobro dan. Dobar dan je. Vas je dobar dan. Dobar dan je. Moj sin bi si ga zelo želel, zdaj je zelo mahten na te stvari. Ožba sine, to je norma tehnika. Ja, pa traktori. Težka mehanizacija. A poznata, kaj Bruder je pa to. A ti poznaš Bruder je? Ne, Bruder ni Zetor traktor. Ja, ne, to pa, Bruder je znamka teh igrač, ja, imaš vse vrste traktorjev pa druge mehanizacije. Jaz sem bolj za Lego, pa ne vem, za Bruder. To je že next level. Mislim, to malo mora Lego. Se. No, bomo zrita. Koliko je sin star? 3 leta je bil oktobra, zdaj bo letošnjega oktobra 4. Tako, 3 pa pol, ajde. 3 pa pol. Hiter, hiter čas beži. Je bil štručka taka, da se pa orang dec. Že kaj govori? Kaj strgan doktor. A res? Ja. The best. A to po fotru ali po mami? Ali? Zdaj bi rekel, da ima mama boljši dar. Ne? Tako, da... Kaj pa je bila prva beseda? Mama, se razume. Ja. A res? Ja. Ja, ni pri vseh tako. Fak. Oh. Kaj te Jakov ful zmagov, ne? To je bilo to. Ja, ja. Fak. Zdaj pa že šel naprej, zdaj govori, what the fuck? What the fuck? Ne res? Tako sem jo tako, ne, kaj, ja, smo prav slišali, smo lihkar slišali, kaj je rekel. Mm-hmm. Malo se delamo neumne, tako zdaj, kaj ga slišimo. Bolj, da nas slišaš. Kaj on govori. Koliko imaš otrok? 3, ne? Ja, mislim, da 3, ja. Lek, sem prej slišal, jaz sem se, da sta se pogovarjala. Zdaj, jaz govorim. Ne, isti vzorc varje. En me je prepričal, da imaš ti 2, ne, sam sem segel kot jaz vem, ima 3, a ne? 3. Ja. Dve punci sta že starejši, pa... Zakaj pa tako pa ti govoriš? A ja, ne, pa če se zdaj... Dve punci? Sta že starejši? Isti vzorc. Ja, ja, jaz tudi... Pa veliko skupnega mama, ne, Kamenk. Ja. Tihinci sem rekel, s Tihinci sem fuzbal igral tam pred Tomo Breca na onem igrišču. Vi ste čakali na avtobus za Tihin, jaz sem pa malo podaljšal rad. Midva sva v soboto igrala fuzbal. Midva sva bila v soboto na dobrodelni tekmi v Kamenku. Dal me je za vrat. Ni katastrofa. Slika je, katastrofa. Ja, sem je prinesel, tam je mate, dokaz. Ja, daš lahko, podar sliko. A podar sliko. Deris, to si ti, pa to nisi ti. Tle se ne vidi, kaj je on meni delal. On je meni delal in sem rekel, tako lepa nož z mano počel in sem ga valjda začel dati. Ampak je videti, da mu je fajn, sorry. Ma, ja. Je, a res? Ja, ja, zaradi tega, ja. Ma, ko mi sem dihal, zrak sem dobil. Zrak sem dobil. Sodnik je pol pisal prekršek in je bila žoga pol za nas. Katastrofa. Ja. Katastrofa. Nijem kaj. Sam Mina se tudi igrala fuzbal, se spomniš? Ja. Športno društvo Dogodek. Ja, tudi v Kamenku, tam na Duplic. Tako, tako, ja. Sam ti se pa... Tako, kar sem hotel reči, jaz sem ga videl v soboto gledati fuzbal. Gledal sem ga, kako igra in tako naprej. In meni ni bilo vijet, da bi on, med tem, kaj čakal avtobus, kaj treniral v osnovni šoli. Ma jaz sem hotel vse trenirati, pa Tihin je bil tako zelo daleč, pa so rekel starši, veš kaj, nemo to Kamenk vzel, ne na to, ne na on. Kjer šport imaš pa pol, da si res dober? Mislim, da sem res dober nobenga. Nobenga. Nobenga, ne. Ampak da pa, uživaš? Da pa uživam, pa igram, ne, fuzbal ni moj najpriljubljenejši šport. Opa. Hokej pa košarka sta moja dva športa. Vas. To sem pred covidom redno hodil na rekreacijo v ponedeljkih. Uh-huh. Pa nismo mogel, kaj je vlada prepovedala, ne?
Pa pa rekel, pa ni bilo nobenih rekreacij, nobenega športa, nič ni bilo. To sem pogrešil zelo. Ja, ne? Ja. Pa nič nisem mogel narediti. Ne. Razen v svoj hrib sem hodil, malo pa tam za, se veste, Tihin, pa za Tihinom je breg. Imamo lepega svetega vida in to je pa bila super stvar, da si na deželi, da si na vasi doma, ker je pa bila tudi ta oblika rekreacije možna. Pa si to lažeš, ne? Pa si to lažeš, če ni unga, če to pripovedam, pa si pač nekaj najdeš, pa najdeš vesele v... Ja, če pa si ne bi nekaj najdel, bi pa skoraj znoro. Pa znoro, ne da. Uh-huh. Ja. Ja, zdaj do tega pride. Miha ima en kup enih problemov v življenju. Pa zdaj moram jaz. Ja. Slišmo, ja. Mi smo zato nekaj rešujemo. Tako, ja. Tako. Ne. Zdaj vsak mu bo pomagal enega rešiti. Ja. Do zdaj mu, Alenka moram reči in Zmago Jelinčič niste nič pomagala. Bolj šlo sta bila oba. Nič ni bilo. Noben ti ni rešil. Zihar Kejr pomagal. Tako da jaz ne vem. Jaz pa ta vojska, no, mislim, jaz sem civilno služil, ne. In ne vem, ful mi ni to cool, da se zapravlja denar za orožje. Kaj praviš, no? To, mislim, on je proti orožju. On je vojsko služil, tako da je pomival posodo v vrtcu. Ja, res je bilo to. Pa v domu za ostarele. Ja. Vozil sem eno veliko okoli in tako naprej, bral knjige. Drugače pa v vrtcu, ja, v katoliškem sem bil. Ja. Vse pohvale. Vse pohvale, da si civilno služil in da si delal dobro dela. Jaz imam recimo kolega Roberta Ilca, ki je isto civilno služil. On je bil z mano. Se je rekel, da ti ne povem, ja. On je z mano. Čakaj, ti pa Robert Ilca pomivala posodo. Ne. Ta prvi teden, če greš preko Caritasa, greš v samostan Stična. In to sem bil v samostanu? Ja, on je, ja en teden se mi zdi, če se prav spomnim, on je bil res z mano. Takrat. On je en teden, mislim, ne en teden, on je skrbil za enega onkološkega bolnika in rekel, da je bila tudi taka izjemna izkušnja, da je pač to on bil... On je bil že tako organizatorski tip, se mi zdi, je nekaj organiziral pa to. Za enega rakovega bolnika je skrbel in je rekel, da je bila to izjemna izkušnja. Skratka, jaz mislim, da je to dobro, da te država ne sil, da ti služiš vojaški rok, tako da tisti, ki ga ne želite... Vse nisi odgovoril, kako je pol s tem, da... A je dobro, da se zapravlja za orožje ali ne? Ali, mislim, kaj meni res to veš, v osnovi, zakaj je ta orožje? Ne vem, to res ni fajn, da se folk pobija, da ljudje umerajo pa tako naprej. Ja, imaš prav, ne? Imaš prav, to res ni fajn. In če bi bil svet tak lep, da bi bili vsi prijatelji dobri med sabo, potem tega seveda ne bi potreboval. Ampak žal ni takšen in bi rekel, da imajo države svoje vojske ali pa svoje obrambne sile zaradi odvračalnih učinkov, zaradi tega, da tistim, ki imajo kakšne slabe namene, ne pride na misel, da bi... Država bi lahko v bistvu namest, da zapravlja denar za orožje, bi lahko, ne vem, za kakšne raziskave, za medicini, za zdravila, da bi več, ne vem, da bi ta budžet se razporedil v kakšne te stvari bolj. Ja, se veste, država mora vse stvari delati, ne? Od raziskav, šol, če hočete vrtcev, bolnišnic, pa tudi za vojsko mora poskrbeti. Pač država mora nek celosten paket narediti, imate pa različne ljudi. Ne? Ti ne želiš služiti vojske, ni problema, si v drugih področjih toliko boljši, kdo si tega želi, ampak vsakdo pa če v neki stvari dober in država za vse področja skrbi. Eno in recimo moj Tamal zdaj, ki bo šel, zdaj, kaj zdaj, kako je zdaj z vojsko? Se odločiš sam, da greš? Zdaj imamo, greš prostovoljno. Zdaj imamo profesionalno vojsko, tako da ni obveznega služenja vojske. Se moraš posebej prijaviti? Moraš se posebej prijaviti, gre za prostovoljno služenje, ki je mimo grede super stvar. Moram reči, da v lanskem letu smo imeli izjemen odziv. Za 3-mesečno služenje dobiš finančno nagrado 3300 evrov. Lahko upravaš v vojski izpit B kategorije, ker je za številne starše velik pritisk. In tudi potem, ko so ta 3-mesečni rok odslužen mladi, smo jih anketno vprašali, kaj si mislijo in so bili navdušeni na tem, ker jim da neko novo izkušnjo, neko novo dimenzijo, da ni samo jaz bom vse sam, ampak da gredi tudi na temo timskemu duhu, na povezovanju, na skupnost. A pa kaj pol praviš na to, a veš, kaj doskrat slišim, ja, če ne greš v vojsko, nisi dec v smislu, ne? A pol moj tamav recimo, če ne gre... Si tudi on nižu. A ja, no. Sjesno zdaj. Se tudi on ni žel. Veš, on zdaj bi sta govorila o drugih in tako naprej. Tudi on ni bil, veš. Lej, on je zdaj tudi prvič. Od tega sem včas rekel, da je bilo taborništvo to napolne. Zdaj pa ne vem, kako gledaš? No? Lej, mislim, da to nima nobene veze za moškostjo, ampak vsakdo se mora nekje najdeti pa svoje poslanstvo izpolniti. Jaz mislim, da recimo, ne vem, ti pa Robert Ilc, ki sta domovini služila na nek drug način, sta vsekakor stvari tudi izjemno naredila. Ne? Ampak
Ne moramo pa mimo tega, da pa pač vojsko rabimo in da rabimo tudi ljudi, ki so pripravljeni ta vojaški rok odslužiti in se dati na razpolago. Tako, kar rabimo tudi policaje, veste, vse mrsi, komu grejo tudi policaje na živce, a ne? Ampak... A da bi kar teta stara poklicali nazaj, ali kako? A nisi ti rezervist? Ne. Jaz sem slišal, da so ti v rezervni policiji. Kje je rezervni? Ne. Ne? Ne, jaz imam rezervni vozniški izpit, ko sem ga vzel, sem ga mogel še enkrat delati, tako da to je, kar imam jaz od policije. Ne, policaji so fajn. Je super. Vse so fajn. Ampak nekaterim grejo pa tudi na živca, a ne? Ampak hočem povedati to, da vse strukture v državi rabimo za to, da funkcionira. Jaz mislim, da je vodstvo policije tisto, kar je smotano. Za moje pojme. Jaz vem, da policaj sam, recimo, če policaj sam ne bo, če pridemo do posebne enote, vem kako je, ki pravijo, ja, policaj so na demonstracijah in kar so zivco vrgali in tam policaj ne naredi čist nič sam od sebe. Nobeden. Je slušalka, je ukaz nekoga, ki je gor nekje na enem oknu in nekje ali pa na neki višji točki in ta je tist, ki reče, vršte sozivc, premaknite se naprej, uporabite silo in tako naprej. Tako da, vidiš, koliko imaš policajskega znanja. Te, ki so gor, ne, teh je pa ene par, teh pa ni tako 100, teh je pa ene tako 5-6 in te so te, ki so za moje pojme, No, vse, da se ne bomo narobe razumeli, jaz mislim, da policisti upravljajo izjemno delo in da so za državo zelo potrebni in tudi na teh protestih, jaz jih nisem nič krivil, se strinjam, da so vse delali po ukazu in da so svoje delo dobro upravljali. Mislim, da je, če bo to delo, odvisno, z kjer strani gledate, da so dobro upravljali. Mislim, tisto, kar so oni mogli... Za tiste ljudi, ki so po nesreč fasali, jaz vem, kako je, kad tudi sozivc fašaš, ne? Ja. Pa če to ni dobro, ne? Za tisto stvar, ki so tam bili in tisto, kar so oni mogli upravati, so zame upravili dobro. Zaplinili so Ljubljano. Dobili so Ljubljano, so zaplinili. Dobili so prgl, so to tukaj. Dobili so tak ukaz, tam videl, da se zdaj pogovarjava v policajih. Odkoda so dobili? Kdo je rekel? Je, to pa nekdo operativno to vod. Ti to bolj poznaš, kje to je tista... Struktura ali pa vodstvo, poveljstvo, ki to povoljuje. Ne? Ampak začeli smo s tem in se strinjamo. Policaji so pač naredili svoje, kar morajo, po ukazu in so to naredili. Po ukazu? Ja. Po ukaz pride gor. Ja, zato pa policajem ne smemo okriviti, a ne? Ja, ampak koga zdaj moramo okriviti? Ja, ne vem. Deva najdeti. Ti si rekel, da je treba poveljstvo. Ne vem. Jaz vem, kdo je poveljstvo v vojski, ne vem pa kdo v policiji, res ne vem. Kdo operativno to vol? Jaz ga nisem videl, ne. Nisem tam bil, tako da ne vem. A je bil Mahnič? Tudi ne vem, daj. Mahnič se mi zdi tako, da bi rekel, vršte vse, kar imate. Možno je, ampak nisem ga videl, ne. Nisem ga videl. Lahko da je bil pa zakrit. Tudi to je možno. Lahko da je bil med demonstranti, pa da je provociral, a veš, da je... Možno da je bil, ne vem. Spravneč, vse je možno, ne. Kakšna je to vojska pol, če nima teh obveščevalnih podatkov? Ja, vojska ima, torej, ministrstvo za obrambo ima svojo obveščevalno službo, jaz sem celo predstojnik te obveščevalne službe, a ne? Ampak so zakonska pooblastila in te pravijo, da pač mi zoper civile na slovenskem ozemlju ne smemo delovati in mi se držimo zakona. Ne, ampak zakon ste pa hoteli vmes spremeniti, da bi pa lahko. O, mi ne. Na začetku, vlada je hotela dati vojski enaka pooblastila, kot jih ima policija. To se pa spomnim. To pa ne bo držalo. Kako ne? Mi smo se pogovarjali zgolj za 4 pooblastila vojske na meji. To pa je, ti kot policaj boš to razumel, a ne? Bivši policaj, treba. Se upravičujem, moram biti natančen. Policaj, ja. Moram biti natančen, ne? Da lahko, napotuje, da lahko usmerja. Take, 4 zelo preprosta pooblastila. Sam so rekli, da ne, no. Seveda ne, si to policaj lahko sami zrihte. Ja, vem, sam policaj imajo zdaj več dela. Zdaj, naši vojaki lahko po meji samo patrolirajo, hodijo gor pa dol in vidijo, kakšen ga ne pridi prava. Pokličejo lahko ljudi, ki imajo šolo za to, pooblastila in tako naprej, ki znajo te stvari narediti. Sam pa policaj. Sam drugače imamo mi tudi vojaško policijo, pa se tudi za te pooblastila. Ki preizkuje kazniva dejanja znotraj vojske. Ja, ampak se učijo tudi o teh policijskih pooblastilih. Koliko ste jih pa ukradali iz policije? Nekaj kar. Nekaj ne. Moram reči, da
policisti radi pridejo v vrste slovenske vojske. V vojaško policijo radi pridejo z tega, ker imate večje plače kot pa navadni policaj. Večje plače, pa tudi pa bolj, bolj predvidljiv urnik. Ne, manj dela. Bi jaz tudi. Manj dela, bil sem na bol, tem. 2008 sem bil na tem, da grem za vojaškega pa policaja. Ker naše, naše policijske postaje jih je šlo ful. Ja, no? Jih je šlo ful, točno zaradi tega. Dobrodošli, ne? Nič ne delajo, dobrodošli najbolj. Službo ti ponujo. Zdaj ne rab več, no. Ja. Ne rabimo še, rabimo. Ja, ne on ne rab več, ne, ne tega. Pa po moje so tudi enkrat najedo. Sam pa bo že prestar tudi zahvem. Ne, pa do pite, zdaj smo dvignili mejo, do 55 leta si lahko pogodbeni rezervist, tako da to je super stvar. 55 lahko sa? Kaj praviš? Recimo, ne, ti, ki imaš odslužen vojaški rok, a ne? Ne. Ja, seveda ga imam. No, a ne. Seveda ga imam. Kaj, zdi, kaj pa je bilo to zdaj? To pomeni. Jaz nijem problema z orožjem. Jaz sem bil, jaz sem strelal no, naprej. Že v prvem letniku, 14 let sem bil, strel so mi že dal. Kar je z moje pojme neumen, ampak pa so mi dal. In sem strelal in sem vse dal to čest. Tako da imam. No, ampak hočeš reči, že imaš vse pogoje, da greš v pogodbeno rezervo Slovenske vojske, kar pomeni, da vsak mesec dobiš dobrih 300 evrov v žep. Samo tebe za moreš, šefa, to mi pa nikoli. In da moraš, kaj, nisem da slišal. Samo tebe za šefa, ne. To mi pa nikoli, ja valjda, da ja. Zdobeč, jaz grem za rezervista noter in kdo je vrhovni? Ja, vrhovni poveljnik je predsednik republike. Ja, republike, ampak on se načelni general štaba je pa general major Robert Glavaš. Prva stvar, ki je bila, ti slišal, sem se jaz upisal, že zaradi tega, ker sem te dal tam na unitekmi, 100% me v poklicu noter in jaz bi mogel tam po nekem blatu ali pa nekam lazati. Jaz sem vedno fasal. Pa to so vedno dobro dogodivščine. Pa stražil po noč, kaj mogu kaj stražil po noč. Ja, tak, pa veš, kam me dal. Tak, te veš, car, nijem, nijem. Tam, ki so kočevski medvedi. Nisem dal jaz ukaza, to mi je spet dal en tam drug, ta tretji pol. Čeprav sem bolj kačbojka medvedi. A res? Pa te, zakaj ti njemu delaš? Ne, pa sam pogovarjamo se, ne, kaj je v kočevje, da bi ga dal. Ne, v kočevje, tam so medvedi, pa kaj po noč poka, da bi malo strahu imel, ne? Nima strahu. A ne, pa pa... Sam kače. A ja to? To sem delal že v policiji, to ne bat. A medvede preganjajo? Tudi v policiji so me jebali, tako da ni tle panike. A, okay. To so me dali, gor so me v svišćake pa tako naprej. Sem že cel dan sem stražil, kao da novi prišli mi ilegalci in tako naprej. Sem bil sam jaz medvedi pa tisti kalašnikovka. Kaj je to recimo ta transformacija iz policije v radijskega voditelja? To jaz imam intervju, nimaš ti, ne sprašuj me. To me vedno zanima. Pa je zanimivo, ja. Neče me ne sprašuj. Jana ima par asociacij še. Ja, jaz bom povedala en stavk, Matej, ti ga pa zaključaš, aj prav? Ajde, zmenim. Ajde. Zadnja stvar, ki jo naredim pred spanjem je? Si umijem zobe. Čista zadnja. Res, zihar. To je čista. Kaj se vležemo v poslo? Prej, kaj se, tako. Dobro, dam ženi, dan ženi ljubčka in zmolim večerno molitev, ajde. E, vidiš, niso zobi. No. Jaz sem mislil tako, kaj, tehnično delamo. Ja, ja, neč tehnično. Točno tako, kaj je. Okej. Okay. Si res rekel, a si to rekel zaradi glasove? Kaj? Smolim večerno molitev. Je, pri nas je to standard, praksa. Se to nekaj lepega. Da, se je. Da se, ampak skupaj recimo... To... Če sem jaz doma, skupaj imamo tako navado, da recimo z otroki, ja? Tam okrog osmih jih ženo vse umijeva, urediva in potem imamo skupno molitev, pravljica in spat. Ne? Zdaj v tem času pa hodim, ne, ne ob osmih ali pa ob sedmih domov, ampak še ne, 10, 11 in oni to že prej opravijo in pa sem sam glede tega. Ampak tako se lepo za dan umiriš, malo pogledaš nazaj, kaj je bilo, malo naprej, meni je to fantastično. Okay, a to je, da se tudi opereš kakšnih grehov ali... E, ti smoš pa k spavi dejeti. A ja, to ni, se pravi moraš za naprej... Da bi bilo čim ne, ne, mislim... To je stvar zelo preprosta. Ne. Jaz verjamem, da ni vse od tebe odmisleno, ampak da je še kaj od unga zgore odmisleno. Ne. In ko pride konc dneva, se lepo zahvali za stvari, da si, da si ga preživil, da se vse srečno končali, da te ni avto povozil, ne, da ni kaj se čudenega drugega zgodil, pa prosiš, da boš drug dan zdrav vstal, pa da boš dan zvozil. Ne. Pa se to ni, se to ni zdaj pol ure. To je dve minuti. Če pa dve minuti človek v enem dnevu ne more posvetiti temu, da... Se pravi, zadiha. Recimo, da... Jaz tudi, veš, tudi, ja. Jaz tudi verjamem, da ni vse od tebe odvisno, ampak da je od ga zgoraj tudi marsikaj. Ja, ampak od tega, ki ga zdaj oponašaš, je on od mene odvisen, ne jaz od njega, ne? Kako? Ja, brez mene on ne mu nikoli vlade. 46 glasov rabaš, brez nas ni vlade, pika. Žal. Ali pa nasrečo. Tako je. A se boš danes v večerni molitvi tudi za brez vas ne bi bilo vseh teh... Ne, trenutne vlade.
Ja, sej. Ker tega, ker si ti uponašal, ne, zdaj je vlado vod. Ja. In on te vlade ne bi imel, če ne bi bilo nas. To je bila poanta. Spravo, in brez vas tudi ne bi bilo vsega tega dogajanja v zadnjih dveh letih. Zagotovo bi bilo lahko drugačno dogajanje, ja. Če cikaš na to, da smo za kaj so odgovorni. Za kaj smo, za kaj pa tudi nismo. Ampak glede na Janino vprašanje, jaz sem z Denisom govoril, sem rekel, da so me vsi prepričevali, da ne sem ne pridem. Zakaj? Ja, zaradi vašega šefa, pa da bom tukaj boksarska vreča, ki me bote nažigali. Čisto se počutiš tako? Ne, zdaj se zelo prijetno počutim, ja. Sam še nismo na koncu oddajati, tako da ne vem, kaj je še tako. Ampak zaenkrat so še vsi preživeli, ko so prišli sem. To pa res. Jaz sem rekel, da pa, če se obravni minister ne upa, ja. Prijeti sem, pa, ja, pa bolj štrcuno zapremo. Ja. Pa si se v redu odločil. Ne? Ja. To se pa strinjam. Ne, če sem obljubil, sem obljubil. Ej, jaz če dam besedo, potem to drži tudi, če je moja škoda. Denisu sem rekel, da bom prišel. Hvala. Pa še kaj? Ja, vse so skupaj mi začela. Resnično me je strah ene stvari, to je... A jih je tok? A jih je tok? Ja, ne. Čak, kaj zdaj? Jih je kar nekaj, ne. Se, pa mene bi rekel, tok. Bi rekel, da če se s takimi stvari ukvarjaš, imaš nekaj službenih skrbi, nekaj imaš pa tudi družinskih, privatnih skrbi. Okay. Resnično me je strah, če se po družinski plati lotam, ne, da bo otroci za bluzi. Ne. To me, tega me je najbolj strah, ker tako sem imel enih par izkušenj ljudi, ki so dobesedno zabluzila, so se zapila, so se zadrogerali in tako naprej. In tega me je najbolj strah in ne, kot starš, jaz ne vem, kaj lahko vse narediš, da se to ne zgodi. Zaradi tega, ker sem videl primere, ki so otroci zabluzili, ki so imeli vsega polno rit, ki so bili iz ne vem, kakšnih uredov družin, so zabluzili, ki so... To smo se mi lik danes pogovarjali. Nič ne moš narediti. Če otrok sam noče napredvati, če sam otrok noče iti gor, pa če se še ne vem, koliko ti trudiš njemu pomagati, da gre gor, ni šans. Obratno pa gre. Obratno pa ti, če si žleht, pa lahko otroka pa uničeš. Ga pa lahko, ja, to pa lahko narediš. Ampak za gor, da otrok uspe, da mu rata, če pa on sam nima te želje, potem, pa ti ne moreš nič narediti. Ampak je težava tudi, mogoče, zdaj praviš, hodiš domov ob 10, 11, pa to, da v bistvu pol imaš malo časa za njih, ne? Da ja, potem... Dobro, sam se je tako odločil, kaj ga prešuješ. Ampak za vikend, da se več družite, ali? Lahko pridek nam novice, brat, koliko je Hajdinjak včasih bral pri nas in je to to. Pa bi bil ne, mam, ob 4 minuto doma. To imam slabo vest, no. To imam slabo vest, zdaj vidim recimo, kako otroc hitro raso, ne, se neko ožbe je bil dojenček, danes je orang dec, ne, ne starejša hčerka, bo 9 let stara. To je tako, no, da je malo... Na koncu to vse naše odločiti. Kaj? Na koncu to vse naše odločiti. Ja, ja. Jaz sem za to odgovoren. Noben drug, ne vi, ne kdorkoli ne, drug, ne, ampak recimo, ne vem, gledam samo... Sin odložita Peterleta, ne? Je moj sovrstnik, je iste moje starosti, pa je imel recimo očeta, ki je bil 30 let v politiki in vidim, kako on na njega gleda, kako ga on dojema. Pa če sam ne bi bil rad nikoli, da bi bil za malo otroke stric, jaz bi še vedno rad bil oče. Ne? In zaradi tega se zelo trudimo, zdaj, kaj kampanja se jega sveda ni, ne? Moram javno pohvaliti, da je res prevzela vse štirvogale hiše za skrbi za otroke, vse, ampak recimo Preden pa ni bilo kampanje, sem se pa zelo trudil, da so bile vse tako sobote, popovdne pa nedelje za družino rezervirane, da smo bili vse tako. In boš pol po volitvah ni kampelo? Ja, gremo na ta krajši dopust, to sem jim obljubil. Tam med 27. maja in 1. 2. maja. A greste v, greste v, v Spaport? Ne vem, ki to je, ne. Mi moramo... Krvipe, še enkrat povej na koncu, da je boš potukaj to. Spaport, mi gremo v Spaport. Jaz grem na predčasne volitve, pa gremo pa 22. v Spaport. Sliši se ful dobro za 5 dni. Pa je, da je ful dobro. Banja Luka je, Banja Luka. To vidiš, ja. To je pupil. Jaz grem tudi na jug sam. Na Lošin mi hodim, meni se zdi tam lepo. Ne, ker se tukaj pogovarjamo o otrocih. Če se tvoji otroci odločijo, da bi šli isto v politiko, da bi šli po tvojih stopinjah, pa glede na tvoje izkušnje s politiko in samo vzgojo, a bi jih podpiral na tej poti ali bi jih rajši jim odsvetoval to? Mislim, da sem jaz poročil že blisto paro, ker sem dvotmatičara.
In ena izmed stvari, ki jo govorim vsakmo, je, da ne vedno pustijo otrokom, da razvijajo svoje lastne talente, ne svojih skritih želja. Se pravi, ne, Denis, ki je hotel biti fuzbaler, pa mu ni gratala, ne, ni treba, da zdaj svojega sina forsira v fuzbol. Pa sem ga. No, evo. Pa sem ga obneslo. Jaz svoje otroke ne bom nič forsiral. Se pravi, če bo hotel biti sin baletnik, ne bo. Če bo hčerka hotela biti karkoli kuharca, ne vem, učiteljca. Jaz bi si želel, da pač delajo tiste stvari, ki jih delajo radi, ker če bojo neko stvar počeli z veseljem, potem bojo te stvari dobre. Kaj si ti odzmer želel biti politik? Tako? Ne, jaz sem si želel biti voznik Formule 1. In kako si pa me... kako si potko zabluzil, evo? Ja, voznik Formule 1. Mi smo, moj oče je avtomehanik, ne? Aha. Mi smo imeli tako družinsko tradicijo, da smo mi za časa Mihaela Schumacherja, ne, to so bili te 90-ta leta, pa potem naprej, ne, smo vedno družinsko gledali Formula 1. Skupaj smo se cela družina vseh pet zbrali na kauču. A ste imeli zastavo izobešeno? Ne, smo imeli navijaške rekvizite, vse to smo imeli. Da mi smo za Mihaela Schumacherja navijali, ne, in smo tudi, ne vem, ki je bila v Suzuki, na japonskem dirka, smo ob 4 zjutraj vsi vstali pa skupaj navijali. Ne. In normalno, jaz sem hotel biti dirkač Formule 1, če gledaš ti vzornike na televiziji, pa bi to hotel imeti. Ne. Pa me jata, zelo hiter, realna slava postavi, rekel, sine, smo prekratki za te što. Se si pa z motorjem, ne, rad se voziš. Ja, to pa, seveda. Oče je bil motorist, jaz tudi, ker sem bil 16 let star, sem takoj naredil izpit za motor in smo se prevozili, ampak... Zdaj pa tank voz, no, sej, kaj? Ampak zdaj pa v tanku noter. Ampak sem ga res vozil. Ja. Sem ga res vozil, pa da ne boš mislil, da je težko. Jaz sem bil presenečen, kako enostavne mehanizma me tank za voziti, da ga je lažje voziti kot avto. A ni nekaj najboljšega muzej vojaške zgodovine v Pivki? Top. Jaz to vsakmo, ki ga zanima tehnika, pa te stvari za družine, zato jaz vsakmo priporočam. Jaz sem ogromno tudi ministrov tujih zvozov, vsi so bili navdušeni na zgodbo. Tako da, če ne veste kaj početi, park vojaške zgodovine v Pivki. Super stvar. Vrhunsko. Top je. Pa imajo še posebej, če imajo te dneve, ki zakurbljajo tanke in dejansko jih tam po poligonu odzadje voze, to je za otroke doživetje. Res je, se strinjam, to je ful dobro. Ampak jaz sem videl ono fotko na tanku, ne? Ja. Zdaj tako, srajčka je bila gor bela, ne? Zdaj, a so te presenetili, da greš voziti tank, a si vedel, da ga greš? A kako je zdaj s tem? Jaz sem minister, ki dosti po terenu hodim. Ker drugač v vojske ali pa tako je, ki pride od vojaka do generala, so informacije že zelo očiščene. Ne. Bi rekel, ne, če vojak reče, imam strgane škorne, pa mi manjka obleka, dokaj bo ta informacija do generala prišla, bo rekel, vse super. Ne. In zato je treba včasih stvari preveriti na terenu in grem sam na teren in grem z vojaki in ne govorim z njihovimi predstojniki, ampak z njimi direktno. Zdaj pa ti men povej, ne, če bi te tankisti povabili v tank, a bi ti rekel, ne, veste kaj, ne morem, imam belo sračko, pa to res ne morem, ne grem v tank. No, mislim, bi rekel, kašnega ministra imamo, prpa, niti v tank se ne upal sest. Normalno, da sem šel v tanka, ne, in kaj so naredili, ja, prvo šel so se me, ne, zelo enostavno. Zapalali so v največjo... Maš občutek, da sem nasedel, ne? Ja. Zapalali so v največjo lužo, z veliko hitrostjo, špric na ljej, ne, in jaz sem, če so bili oni veseli, sem bil jaz tudi. V beli sradi, dobro je. Zdaj pa gledam te plakate, gledam, ne? Ja. NSI, reklama in tako naprej. Imate tudi te lepe sradiče. Ja. In vse, kaj vas pogledam, ne morem se odločiti, a me spominjate na boy band, a ste neke vrste čuki, a ste neke klape. Vse to... Protko, kaj pogledam, protko si mislim, sam še koncert bi mogli pisati, pa ne vem, križanke. Pa ne, zdaj vsega izdati. To bo... Imate v planu kakšen... Če narad. To bo veliko presenečenje za konc kampanje. Sam je na Uškormonki igral. Pripravljamo hud komad. A tudi komad? Ja, pa normalno, pa mi smo resen band, ne. Poglejte, minister Janez Cigler Kralj, ste ga videli, špila kitaro, ne. Tudi harmonko. A ti imaš? Ne, jaz ne. Cigler špila kitaro in harmonko. Jaz bom bolj basero, ne. Basero. Basero.
Je kar nekaj dobrih pevcev, ne? Minister za kmetijstvo pa za digitalizacijo sta zelo dobra pevca. Tako da, če imaš tri dobre v ansamblu, tudi en tak jaz, ki je zelo za en drek, ne, za petje, lahko malo pobrunda, pa dobro izpada. Ne? Kdo pa najboljši v parlamentu tako pevc? Vsi smo imeli tale... Do najboljš poje. Smo imeli tale, kaži... Stari, dobro vprašanje. Kdo? Parlamentarni Dixie Band, so bili karasi. Zato so bili še stari poslanci, zdaj... Prav Dik. Zdaj ni nobenga. Dixie. Pa ne, zdaj se to vse zaostrilo. Jaz se spomnim, jaz sem tri mandate služil v parlamentu, a ne? In v začetku je bilo to še malo kolegijalnosti, zdaj pa stvar do konca zaostrena. Ne? Tako da včasih je bilo to možno, da so poslanci iz različnih strank naredili skupi ansambl, pa smo imeli skupne novoletne fešte, zdaj pa to vse. Ja, se do te ličiči včeraj, da noben niti na, da na pjačo ne gre z njim več. Ne, ne. Da ni več v mojemu prvom mandatu smo se normalno dobivali, pa smo imeli v parlamentu različne stališča, ampak smo šli potem v parlamentarno menzo ali skupi jest ali skupi na kavo. Bi rekel, da se vem, da vas politika ne zanima, ampak da je levica je vnesla to zelo ustrino, da se zelo vsazga, recimo, če gre nekdo drug iz druge strani, z mano na kavo ali pa na kosilo, da se ga že skoraj za izdajalca označi. In jaz mislim, da je to narobe, ker na koncu konca bomo mogli mi skupaj v tej državi živeti in se pogovarjati tako ali drugače. Ali se maramo ali se ne maramo. S kom se ne maramo? Ej, kakšen, kaj ga ne maraš? Tega pa ne maram. No, mislim, politika ni mesto za zamere, ne? Ampak drugače hočeš slišati. Le, Janez Janša je v meni pisal pesnice, katastrofalne. Ne? Aleš Hojs je v meni povedal grozne stvari, res. Obupne. Obupne. Skaneš znoriš, pa rečeš. Pa se sem tudi rekel, ampak se mi zdi, da politika je taka stvar, da če gojiš zamere, pa ne moreš nič narediti, ker nima noben sam 46 glasov. In vedno se rabaš nekaj zmeni. Zdaj, če si zamerljiv, A potem... pa hočeš, da je prišel, ne vem, Janša pa Hojs, pa zdaj ste prišla pa tako reči. Sorry, no. Ja, ne, to sta, ja, to sta pa preponosna, tega nista naredila. Tega ni. Ja, ni, ampak le, sem tudi jaz kaj na njihov račun rekel, da ne v to narobe razumljeno, ampak da nisem jaz svetnik, ne. Uh-huh. Kaj s tem, ki si izjavil, da si Janši sem rekel, ne neha tvitat? A je tako zdravko, sem mu rekel. Je tako zdravko, ja. In pol... No, mi imamo, smo imeli, apa, v času te zdravstvene krize je bilo to zelo pogosto, ampak v nekoliko bolj umerjenem času smo imeli pa dvakrat na teden kosilo, ker smo stvari redno tedensko razčiščevali ali pa urejali. Ne? Okay. Tudi zato, ker smo imeli mi toliko pogosto komunikacijo, niste videli pristopa, kot so ga imeli prejšnje vlade, da so ministri na pločniku pred vlado vse komunicirali pa govorili, kaj se dela. Mi smo se to na kosilo zmanili. Jaz sem tam mrz, da je kakšno pikro, težko tudi povedal, nisem pa tega v javnosti govoril. Ne? In s tem Twitterjem smo se ukvarjali... Sam nas vse en zanima, kako je bilo to? To je bilo zelo preprosto. Jaz imam občutek tako. Ajde, povej, da vidim. Jaz sem Janša. Ajde. Jaz pa Janša, kako smo rekel? Jaz sem rekel, pa daj Janes, jaz te res ne razumem, dobro nam gre, vlada učinkovito dela, imamo rezultate, pa kaj nam je tega Twitterja treba in kup problemov pa težav imamo. A ne bilo bolj, da ga za en mesec postaviš v kod, pa da vidimo, kaj bo. Ne? No, če ne boš tiho, kaj imamo naprej. A je bilo tako? Ne, če je drugače. A je bilo samo tako, kot ka fotel naredi? A tudi tako ni bilo? Ne. Pa se je vse malo nasmehno. Ne, se seveda se ne smehne. Hvala, da ni rekel, v redu bom razmislil, dober predlog, hvala lepa. Ne, točno tako je rekel. Mogoče pa li to. Ma, ni što. Hvala, da ni rekel, v redu bom točen, razmislil. Ampak se zraven... Se prav, jaz sem videl ampak, res preveč tega, jaz to... Ampak se zraven zasmajil. Ampak se zraven zasmajil in rekel... Kako se smeji? Pa se ga vidiš, ne? Ne, bolj malo. Ta zvok ugibam. Tako se je... Ja. To je to. On je rekel, da bo razmislil, se je nasmehnil. Bo razmislil, v redu. In je rekel, veš pa, kako bo, ne? Rekel, to. Si predstavljam. Pa je šlo. Veš pa, kako bo. Še vse imaš ti manj glasov, kam imam. Jaz in je to. Ja, imam prav, da je to edini medij, v katerega ima dostopa in da lahko pride do ljudi. Zdaj po tej plati ga je za razumetne. Zanimiv. Mislim, ja. Ful je bilo,
en od vaših sloganov, no, je odločno. Zato, ja. Zato sem prišel na to, kako je, bilo, kako, kako je do tega prišlo, da odločno sem mu rekel, ne nehat videti. Zdaj, neki ste, glede tega odločno naprej, ne, neki ste rekli tudi Vizjaku. Zdaj ne vem, ali imamo pripravljen ta posnetek, a ga lahko slišimo. Ministru sem jasno in glasno povedal, v obraz, da ne mora več računati na podporo Nove Slovenije. Višje plače za vse. In potem par dni kasneje ste bili pa vzdržani pri interpelaciji. Zdaj biti vzdržan se mi ne zdi najbolj odločno. No, to je... Odločen si za ali si proti? To je vaša interpretacija. Ok, evo. Dajmo to razčistiti. No, deva. Tako, kakšne drugo stvari povemo uživo, pa ne na plošniku, smo tudi ministru Vizjaku povedali. Jaz osebno sem rekel, da bi vlado razbremenil, če bi odstopil. A ne? In so rekli, da bodo razmislili. V redu. Ampak tu dalje je pa mi, če damo besedo, tako, kot sem dal te besedo, da prijem danes sem, a ne? Ja. Smo tu dali besedo, da se bomo držali enega pravila, da se opozicijskih predlogov za interpelacijo ne podpira. Ja, in mi smo za tega držali, ker smo dali besedo, ker pomeni, da nismo glasovali za, da bi ga podpirali, nismo pa glasovali proti, ker smo dali besedo, da ne bomo podpirali opozicijskih predlogov. To je bila vsa, mislim, da zelo poštena zgodba. Ja, ampak ni pa to odločno. To je odločno. Ni pa to odločno. Dobar, ampak... Tle sem nekje. Ne, lej, v politiki je vedno tako, da imaš nek končen cilj, ki ga želiš doseči. Ne? In tukaj vedno tudi presojaš, kaj te k temu pelo ali ne, ne. In Andrej Vizjak enostavno ni bil vreden tega, da bi zaradi njega razbil to vlado. Če bi mi... glasovali proti Vizjaku, a ne, bi ta vlada razpadla, prišla bi kakšna druga ali pa bi imeli predčasne volitve. Pa kak je človek, ki reče, da je plačevala nje davko glupo? Pa dobro, Denis, tudi ti si mrsikaj nevrjetno rekel za šankom ob neki taki kavi, če nisi vedel, da te snemajo. A ne. Jo. Jaz nisem na tej funkciji. On je minister skos. Jaz sem, veš, kaj jaz sem že vse rekel? Ful eni stvari. Sam je tako, jaz se zvrkavam. To je pri meni služba. Vizjakova služba pa ni za frkance. Mm. To pa ne. To je pa velika razlika. Ne mene pa Vizjaka je način. Kaj zdaj hoče slišati? Jaz sem povedal, da je bila ta njegova komunikacija neprimerna, da bi bilo pametno, da bi odstopil. Ni, se mi je pa zdel nevredno, da bi zaradi tega mi rasuval vlado. Ker vendar le pa vlada dosegla velike stvari in bi bilo škoda, da bi jo zaradi Andreja Vizjaka rasul. Zelo preprosto. Okay. Pol leta nazaj ste na vrhu NSI-a rekli, da vlade pod vodstvom SDS v družbo vnašajo stalne konflikte, leve vlade novih obrazov so neučinkovite in v stalnih notranjih sporih. Cilj Nove Slovenije je prenesti Sloveniji normalnost. Pika. Nikaj dodati. Pika. Lahko pa jaz to razumem malo po svoje. No, da slišam. Se pravite, do zdaj ni bilo normalno? Mrsikaj ni bilo normalno, absolutno. Ja. In mrsikaj treba tej državi kaj še spremeniti. Kaj ni bilo recimo normalno? Mislim, vi se vsak dan z realnimi problemi ljudi ukvarjate. Uh-huh. Poročate v nekih stvarih, kratka je še velik manevrskega prostora v tej državi, da je potrebno izboljšati. A jaz lahko še eno kavo dobim, lepo prosim, če... A imaš še čaj? Jaz imam še čaj. Dober. Kaži, pastirček, pastirčkov. Pastirček, super, ja. Mi imamo doma bebe. Kakšne stvari še niso bile normalne? Mislim, ena stvar, ki bi jaz res enkrat doživel, je, da bi se mi veselili uspehov drug drugega. Če enmo nekaj uspe, da bi rekel, super, gratalmo je, gremo naprej zaradi tega, ker nem, tep uspel, je celotna družba boljša, ne pa, da si Matej, nagarjal. Matej, kot jaz razumem, si želiš biti neke vrste glas razuma. Ja, to se trudimo. To se trudimo. Jaz upam, da to ljudje vidijo tudi po komunikaciji naših ministrov pa poslancov, da smo... Ja, ampak a ste se zdaj v tej vladi ste se nazaj držali v teh dveh letih? Nazaj držali v kakšnem smislu. Isto da smo, bi bili glas razuma? Ne, isto smo komunicirali. Mi,
Ne. Ampak ne morem pa jaz zdaj odgovornosti prevzemati za vse ostale stranke, kaj drugi počnejo. Ker naš volilni sistem je tako narejen, da noben ne more sam vladati, ampak vedno rabiš neko koalicijo. Mi se v tej vladi nismo strinjali z vsemi, ker so delali naši koalicijski partneri. Okay, če bi lahko neka stranka dobila, absolutno, da ne rabi z nobenim, ja. Za koga bi bilo to najslabše, da se nam to zgodi? Da bi nekdo dobil absolutno, absolutno. Večino. Pod kom bi se nam najslabše zgodil? Ne razumem tega vprašanja. Recimo, valjda sedel, ne? Da bi zdaj Nova Slovenija dobila kar sami, da bi lahko, da bi imeli 46. To bi bilo super, ne? To bi bilo super, ja. To bi bilo enkratno, ne? To bi bilo žur. In v katerem primeru bi pa bi rekel, pismo tole pa ni dobro? Mislim, če zdaj se zelo politično pogovarjamo, jaz mislim, da bi bil najbolj zaskrbljen, če bi oblast prevzela Levica in Luka Mesec, ker to, kaj take ideje, kot jih imajo Kordiš, pa njegovi prijatelji, mene skrbi. Ker je to skrajno levo. Ker je to skrajno levo, evo. Kaj pa, če gremo v skrajno desno? A bi bilo tudi narobe ali bi bilo super? No, nobena skrajnost ni dobra. Ne skrajno levo, ne skrajno desno, vsekakor ne. Ok. Gremo naprej. Pejmo naprej, ker imamo še, nimamo več toliko cajta. Ker Deželak mi je rekel, da se nujno moramo o tem pogovoriti, ker je bilo... Deželak je danes zelo tih, sploh ne spiš do besede. Govoril je, On je svoj problem je rešil. Eno jutro pride v službo in reče, Matej je napisal na plakat, da bomo imeli vsi više plače. In jih imamo zdaj. Zakon o dohodnini je bil sprejet, vsem vam prinaša to više plače. Ampak se pa treba za to boriti, ker oni pa drugi... Mi smo še takoj gor. Do našega, on je rekel, ni šans. On je rekel, ni šans, evra ne dobimo več. Lahko to ni stokrat zmaga, mi jaz več ne dam. Vi boste imeli više plače, kljub temu, da bo vaš šef, kako že revni milijonar, dal isti denar za vaše plače. Zaradi tega, ker se bo obdavčitev zmanjšala in boste imeli vi višjo neto plačo. Se pravi, vašemu milijonarju za vaše plače ne bo potrebno dati nič več, vi boste pa kljub temu imeli više plače. On bo najdel način, da nam da manj, veš. Ja, Pri nas bo isto ostal, samo on bo manj dal, da bo... Edin, če vam bo zdaj, to pa je možno. Ja. To pa je možno, da vam bo zdaj revni milijonar znižil plače, zaradi tega, da boste imeli vi isti znes. Tako, on bo pa manj dal. Ja, Prav si njemu bolj pomagal, kaj nam. Ja, ne, to morate pa zdaj vi nek sindikat ustanoviti, da se boste borili za plače. Ne vem, komu to mi rešil, to vse skup ni nič. Ne. Ja, nimate sindikata više tukaj. Kje? Ja, ne vem, ti si tako zelo aktiven. Ta prvo, ki bi ga zorganiziral, bi že je bilo. A tako, da. Mi nijemo sindikata to. A vojski je sindikat? Ma je. Je. Kaj pa v vladi, ga imate? Je kakšen sindikat, to tudi ne bilo dobro. Se delamo, da je, ampak ga ni, ne. Okej. Okay. Imam tudi ene par vprašanj strani poslušalcev. Pravijo, kaj pa SP-jevci? Je po moje... 106 tisoč SP-jev ni redno zaposlenih. Delajo prek SP-ja, ker je to za delodajalce cenej. A so oni tudi lahko pač, deležni, ne vem, dopusta? Dopusta? Ja. So, ne, ampak na njihovo škodo SP-jev si mora sam priskrbeti denar zaradi tega, da gre lahko na dopust. Ja. Ja. To se da kaj... Ne, se je pa recimo zdaj... A imate kaj to v planu ali imate kaj... Zdaj je šlo to recimo en tak korak, ki je bliži temu, da bolniške, da... Prej je recimo, če si bil SP-jec, te je zelo udaril, ker si mogel 30 dni skrbeti svojega denarja za preživetje. Da se to zmanjšali z 30 na 20 dni. Moja žena je tudi SP-ovka, tako da vem, da je težko čas. Včasih, ko bi morala iti v bolniško, ne gre, ne. Uh-huh. Treba delati, tako da vse te stvari potegnejo za sabo. Ne. Ne vem, kaj to pomeni. Če se da... ne. SP-jevce, valjda, ni najbolj lahko. Ne, težko je. Težko je, ne. Je res je težko. Sam... SP-jevce je oblika danes davčne optimizacije. Če jim možno, ne more nad zrihtati. Kaj, da? Če jim možno, ne more nad zrihtati. Valjda, da jim možno lahko izrihtati.
Kaj pa je bomo zrihto? Ne vem, kakšen posel. A hočeš, da me boste preganjali dve leti skupaj? Imam dosti svojih problemov, ne rabim še drugih. Še ena tema, ki nam je tudi blizu, zdravstvo. Hojej. Ja. Pač, gledalce vidim, da jih zanima. Ful se čaka na te doktorje in tako naprej. In zdaj imate rešitve. Imamo. Imate rešitve. Tu pa jih pred volitvam nima. Pred volitvam imamo vsi rešitve. O tem hočem govoriti. Če imate rešitve, zakaj niste rešili? Je pa zaradi tega, vsi imate te rešitve in pol, v moji glavi je pa tako, zakaj pa niste to pol naredili? Vse ste imeli škarje, platno. Maš prav. Nared. In to je to. Prav, pika. Naj. Zdaj, COVID je bil poseben. Ne? In v času tega COVID-a delati neke hude zdravstvene reforme je bilo težko, ker smo skrbeli, da se je zdravstvo držal nad vodo. Ne? Ampak je pa bilo nekaj takih stvari sprejetih, ki bo imele pa dolgoročne posledice, naprimer 2 milijardi evrov za investicije v slovensko zdravstvo. Tako da počas bo pa to zagotovo ena izmed stvari, ki nas čaka vse v naslednjem mandatu in se bo potrebno resno lotiti, ker danes so zdravniki vse manj dostopni. Ja. Eni obolevajo, da ga prikličejo ali pa da pridejo do njega in tukaj nas čaka veliko dela, da bomo naredili vsem dostopno javno zdravstvo. Čeprav jaz mislim, ne, da ta, ali pa Nova Slovenija misli, da ta socialistični centralno-planski sistem enostavno ne bo dal rezultate. Ker zdaj je tako, če imate vi recimo neko bolnico, pa vam reče ta zdravstvena zavarovalnica, vam damo za 100 operacij denarja. In zdaj, če vi naredite 105, vas bojo tepli zaradi tega, ker bo rekel, ste v zgubi, ste v minusu. Če jih pa naredite manj kot 100, bote pa v plusu, bote pa glavni frari. In to je tista čist zgrešena logika in zaradi tega ne bi smeli plansko tega denarja deliti, ki ga mi od svojih plač dajemo za zdravstvo, ampak bi mogel denar slediti bolniku. Tistem, ki greš, tam ne tudi denar bo. Na konc prijemo tega, da pač denar vrti vse to. Ja, žal. Denar to vse vrti. Imate tudi en slogan, v bistvu imate več, NSI za vse ljudi. Ja. Je pa tudi en pregovor, če si za vse, nis pa za benga. Tudi to je velika nevarnost. Ne? Ker Viola mi je težko razložiti. Jaz sem za vse. Je res. Ampak s tem smo hoteli povedati, da za nas ni pomemben, kdo si, kaj si. A ne? Če želiš nekaj dobrega, pa če se želiš normalne Slovenije, evo, tukaj smo za tebe. Še ena vroča tema, ogrevanje plin. V cajte nam ful zmanjkuje danes. Minister za infrastrukturo. Danes smo same resne pa ja, moramo iti hiter, ker smo šli, ja, če pa ta vzel. Jaz bi se rake vzgojil otrok pogovarjal. Ne, moramo te, ker nas skrbi tudi ogrevanje in je minister za infrastrukturo, je povedal, da to rihta on. Ja, se je bil v Katarju, je bil na Hrvaškem, v Italiji, pač zdaj moramo dobiti nadomestne vire za ruske energente. Ker, lejte, hvala, da je šel v Katar po plin. Ja, valjda bo šel, če pa... Valjda ne. Ja, valjda bo šel, če pa recimo jaz upam, da smo tukaj vsi za mir, pa da hočemo, da se vojna v Ukrajini čim prej konča. Za mir. In kdo to vojno financira? Znaš, kaj bila fora? Mi vsi. S tem, ki kupujemo ruski plin, pa ruski nafto, to je edini vir, ki ga Putin ima denarja. Ne, to so milijoni dnevno, ki ga plačujemo v Rusijo. In jaz mislim, da je treba čim prej sprejeti to... embargo na ruski plin in nafto, da ta vojaški Putinov stroj nastavimo. Kje bo pol dobil plin pa nafto? Katar, Alžirija, Amerika, ki ga pripeljajo. Katar pa Alžirija, to je Mahnič lepo napisal. Islamizacija, not good. Ni v redu to. Ne moramo zdaj, najprej jih hodimo, nočemo jih v državo in tako naprej, a pa bi prišli, veš, kva malo me zebe, a nimamo za ogrevanje. Denis, mi bi jim to vse plačali. Se vem, oni ne bi net za ston dal. Samo vsem, če nekoga ne maraš, ne rabaš tudi, da ga prosat, ne ti pol pomaga, da bi se ti grel. Pa id pa Rusom pol, ne? Ja, lej, to smo se pa zdaj mi odločili, da pa ruskega plina nočmo. E, vidiš, se pravi, kad ti prav pride, si prijatelj, ga božaš, ne? Drugač pa... Lejte, mi smo prijazni do vseh, pa tudi sem ne bi nič vzeli. Vse bomo plačali, to vse. Ne? Jaz bi Mahniča poslal. Ja bi rekel, Žan, ti pa je tu Katar, pa Alžirijo se meni za plin. Probi. Poklič ga ti dan telefonsko, pa ga vpraš, če bo šel. To bi kar bilo, ja? Ej, samo te vse sem... Ne, ampak kak, evo, osebno mnenje na ta tweet. Ne na ta tweet, na vse, kar tvita, Žana. Na kater tweet? Na vse, kar tvita. Ja, na te... Je, to ni moj stil, ampak on je drugačen tukaj, ne? Zato pa pravim, da smo... Ne moramo reči, da on je drugačen. To ni zdaj komentar, on je malo drugačen. Ker lahko rečeš, Deni, ker lahko rečeš, on je drugačen, lahko pa rečeš, on je drugačen.
Pač mrske lahko rečeš za nekoga. Deni, sam, zakaj moram jaz zdaj drugo stranko se ukvarjati z novo? Pa zdaj praš meni od nove Slovenije. Zato, ker poudarjaš, da bi vsi skupaj delali za dobro. Ne? Sam, ampak če je nekdo tako zelo drugače razmišlja, kje boste vi našli neko skupno pot? Ker on res odstopa svojim razmišljanjem recimo od vseh. Ne? In to na zelo slab način. Ne? Kar ona hoče povedati, ona ne bi prišla z njim nič. A je z Mahničem? Ja. Sveda ne. In to me moti, ker tako govori o ženskah in o druge veroizpovedi in tako naprej. To ni pot k neki rešitvi. Ne? To je ta problem, da ste preveč na različnih bregovih. Vse smo zelo različni, ampak na koncu pa vedno iščemo skupni imenovalc. In tisto, kar je skupni imenovalc, lahko izpeljemo, tisto, kar pa ni skupni imenovalc, pa ne moramo. Tako da... A pa žalno mi je kakšen skupni imenovalc? Je zagotovo kakšen je. Ne? Boste ga pravili poiskati? A ste ga že našli? Kaj da? Če ste ga že našli? Če sem ga že našel. Ja. No, midva sva bila skupaj v tej NATO parlamentarni skupščini in vse v teh stvareh je bil dober. Jaz mu ne morem nič očitati, da ni dober. Da, ne. Tako da sva pa tudi na kakšnih stvareh pa različna. Ne. Ja, lahko še jaz nekaj vprašam? Ne, ne. De. Sam ne. Ne, pa, dajmo reva že poslednjo. Dajmo, ne pride do besede. Te podražitve, no to pa plin, da smo prej omenjali. Pa ne vem, pa losos, pa zobar je bozne draži, pa hrana, pa vse res, te stvari. To na javno, lepe zobe imaš, a se to na javno zdravstvo zdravstvo, a smo go plačati? Plačati sem malo. Plačati smo go, vidiš. Koliko si? Drugač bi na ortodont. Ful čakal. Kolik? Hčerka mislim, da je dobila, ker ima početo zobe, a ne, žal. In mislim, da je 4 leta bila čakana doba, smo jo prijavili do prvega pregleda. Ne. Noro. In zato pravim, da nas čuki na zdravstvo čaka še več. Ne. Ampak glej, moje zobe, sem bil z njimi zadovoljen. Žena me je tazga poročila in mi je skozi govorila, pa sej si dober, sej narabeš nič. Ja. Jaz sem zadovoljna. Ne. In pa kadarkoli sem prišel k te, pa sem prišel ne, v kakšen drug studio. Vsi so se norca delali, vsi so rekli, mislim... Kdo se je norca delali? Smo kdaj rekli? Mislim, se pa nismo. Nikoli nismo se norca delali. Oh, kakšni strankarski kolegi tamle? Pa ne, pa je bila ena jutranja kronika je bila na to Vision Arena. Ampak jaz to... Sej jutranja kronika. A kaj? A zjutranja kronika? No, ampak se to ni pomembno. Ampak mene to, jaz se to nisem sakiral. Zjutranja kronika je drugačna. Je. Mislim, če ampak... si ti zadovoljno sam sabo, ali ni vseeno, kaj si drugi mislijo? Je. In jaz sem in celo je bilo, jaz sem že enkrat šel k ortodontu, a ne? Ja. In mi je ona rekla, ja, to lahko zrihtamo, to bo stalo tok, ampak bo 2 leti trajalo. Sem rekel, ne, 2 leti, da mesto nosil, ne, adio, sem zadovoljen, grem, ne? Pa so mi rekli, sodelavci so me prepričovali, pa so rekli, pa daj, no, daj, to imajo danes 50-letniki, 40-letniki, to ni danes več samo, da mladi nosijo. Zdaj, probi, no, pa boš videl vse. Pa sem rekel, ajde, zaradi vas prijatelj, če vam to tok pomeni, bomo pa to uredili. Ampak danes sem nekaj zadovoljen. Ja, dobro zadovoljen, zadovoljen. A je v redu, aloh, gdem aktiviti? Ja, ne, krdej, daj, da gremo se. Deva, kinder jačke, ali kaj je to. Aktiviti imamo. Se pravi, eno besedo, ki jo pol treba ona dva nevesta. Kaj mu jaz moram zdaj odpred, pa tem dati? Odpred, pa, ja, pa pogledaš pa razložita, najprej in to treba pol, ona dva morate pa ugibati to besedo. Dobra. Dobra. Upam, da bo še lepšo čin razlagal, kot čir zmago. Ok, začnemo. Yes. Ugiba ta besedo. To je nekaj, v česar živita in vsakeč, ki se poveča, sta ful vesela. Dnar. Plača. Bravo! Ja, sorry. Dajana je. Jana je res smart, To je to, kar rabim v lajfu, sam za to so pomembna. Dobro, da jo mata. Zdaj on kar tiho, veš. Zdaj bo Miha. Ja, ne damo, veš, da imaš misl zdaj, da v članstvu. Ne, rabimo na ministrstvo za obrambo nove sodelovce. Ona bi bila super. Kaj pa delala je s tom? Nehita. Ne, mislim, za kakšno atašejko bi jo poslali, na kakšno ambasado. Sliši se kar dobro. Ja. Uniforma bi bila lepa, taka vse. Kar mail poslati. Ja. Da malo preto sam, moraš, ješ, samo... sam tebe men kamer ne bo zel, stari. Pa ne, one bolj rokerica. Je ja, pa kaj na roke zdaj s tem? Merem nazaj med polcaje poslov, pa ne zavisem. Ja, pa če tam si bil dober. Jo pa za atašejko. Pa če tam si bil dober, mislim, kaj si na roke s tem? Polcaj, ki bi lahko ljudi razveseljalo. Veš, ki vsak, ki dan sreča polcajega, je strah, kaj bo. Ali bo dobil polovnico. Ker dobivajo ukaze. Jaz pa to ne morem več. A ja ne? Ne, deva naprej. Jaz pa te ukazal. Ma ne gledam neč. Tudi ne ugibam se, evo tako. To bo pa... Miha. Pa težko uganti. Da, skup. Ok, gremo. Ja. To je včasih bila dolžnost mladih,
A, vem kaj. No, dej. Ja, pač na borjiški sistem. Bravo. No, in pa sem jaz slob. Dosta, neverjetna, dosta, neverjetna. Vasa, tako potrenirala sva. Vidno sta preveč dobra, ker on sam vse, kar reče, in ta reče plača, ta pa na borjiško. Ja, sam čutva te stvari, veš. Ja. To je ta problem. Ok? To je prav tako. Ok, ta je težka, očitno. Ja, ker je naredil, ne. Majo tako pomisla, kako pa razlaža. Ok. Če si v neki prepričan, da delaš prav in verjameš, da boš to dokončal. Kaj? Kakšen si? Projektant. Če si v neki prepričan, da delaš prav. Ja. Kakšen si? Kakšen si? Kak je Denis, stari? Ker on je prepričan vse, da dela prav. Ja. A si trmast? Ja. Tudi. A si tak, tak samozavesten, ne? Ja, tudi samo... Vodja ali neki? Samo, ja, ne, to... Kaj soben, vodja? To odloč... Evo, si že rekel, da se zagovori odločnost. Ja, minus, minus, pika, ja. Ti mi tjelik, da imaš kozga, ka ne da. Ma mi ka, enko doma kartamo, ne, in ne. E, tole podarjam. Hvala lepa. Sina in tako naprej, ej, ta kamionček. A lahko še malo na ta kamionček? Jaz ja. Sem videl in tako naprej, da smo bili vsi nategnjeni, pa kaj bo še, da bo ta šofer odgovarjal, pa da bo zaprt zaradi tega? Ej, jaz bi bil ful vesel, če bi mi rade eno dal minuto priložnosti, da spoh razložim, ker zaradi tega kamiona sta mena bija dve ja, leti. Ja, ampak še bomo. Dve leti, skup. Mislim, da je bilo pa nijem okay. Jutranjih kronik. Tam naj bi vas zapa, no. Lahko? Ampak gremo zdaj po vrsti. Ne? Bil je čas, ko smo kronično primankovali mask. Firma Labena je resno dobavljala maske. In oni so nam obljubljali v tej firmi, da bojo dobili, da gre zdaj kamion iz Španije v Slovenijo poln mask in da je vse super. Oni, Labena, so imeli pa enega bosanskega, pa ne slabega, bosanskega podizvajalca, ki jim je ves čas po telefonu govoril, ja, kamion se pelje, gre. Ne? Dobili so celo od Labene avans, za te maske. Na koncu pa tega kamiona ni bilo. Se pravi, ta kamion v praksi ni nikoli obstajal, ampak je bilo ves čas to natek. Tako, ker so nategnili Labeno, so nategnili tudi nas. In jaz sem takrat v tisti stiski, ki sem prišel iz sestanka z zdravstvenimi delavci v Cankarjevem domu na Pop TV, prišel in sem rekel, lejta, kamion prihaja, žal pa smo zgubili stik z njim. Končna posledica je pa ta. Država ni bila oškodovana niti za en cent, ker ni za to nič plačala, oškodovana je bila samo Labena, ne pa država. In ta človek ne, je danes v sodnem postopku, ta bosanc, in bo tudi šel sedeti. Jaz sem šel... Emir Begovič. Ne, en Žila se piše. No. Ampak, ampak... Global promet, DOO, Miričina. Jaz sem šel na sodišče tudi pričati za to, ne, tako da bo. V glavnem... Kako ste spoh prišli, mene zdaj zanima, kako ste prišli na idejo tako, da... Meni bo to smešno, nekaj sem videl, meni bo najbolj smešno to, kako je naša vlada prišla na idejo, da nas rešuje Bosna? Pa vlada ni prišla na idejo. Bosna ne može sama sebe spati. Vlada... To je... Vlada je naročila pri firmi Labena, ki je bila resen dobavitelj zdravniških pripomočkov. To je bil, bi rekel, partner od vlade ali pa od države, ki je Slovenija naročila. Ki so imeli pa partnerja? Ja, ampak to ni bila naša stvar. Ne? In ta partner je nategnil njih. Seveda smo mi ostali brez mask, ampak še enkrat, ne? Jaz nisem zgubil kamiona. Ta kamion ni nikoli obstajal. Država ni bila oškodovana, ne? Država ni bila oškodovana in... Na koncu bo ta človek sedel za zapahi. Se pa ful zabavam. Se pa ta kamion drži. Ne, pa jaz se z tega norca delam. Sej, če je to edina stvar, ki mi zdaj učitajo, pa se norca delajo, jaz sem vesel, da po dveh letih težkega mandata, da me tako po domače vem zajebavajo, kje je kamion. Lej, tukaj je. Hvala lepa, ker ste mi gledali. Ena cifra od 1 do 99. 7. 7? 7. 7. Koalicija v državnem zboru vladi da proste roke, da neomejeno prerasporeja proračunska sredstva mimo sprejetega proračuna in siceršnjih omejitev iz zakona o javnih financah. Jaz sem si par stvari napisal v zadnjih dveh letih. Torej, naslednja 99. Cifra. Naslednja cifra. A kaj mojš tukaj kaj narediti? Ne, nič. Od 1 do 99. Jaz sam malo spomnim.
83. Kje smo 83? 83. Odpre restauracije in bare, zaprt je stojnic za kuhano vino na odprtem, kostem pa lahko jemo. Sam, če lupin ne mečeš po tle. Zabavno, ja. Zabavno, ja, vem. Gremo še. 19. Ministrica za izobraževanje, znanost in šport Simona Kustec po navodilu Janeza Janša v enem od PKP uredi, da se Jambrekovi novi univerzi zagotovi ohranitev akreditacije in 2 milijona evrov letno. Kasneje zakon pade na ustavnem sodišču. Da vidim, kaj je ena. Kaj je ena? Ena je pa, pazi, to je pa res dober. Prva stvar, ki jo naredi vlada, dvigne plače ministrom in državnim sekretarjem. To je pa prva stvar, ki se jo naredi. Ja, sam smo bili plače gor sem. Smo bili pokaznovani silovito. Oh, ja. Posel nam za 3 mesece za 30% znižali. Kazen je bila huda. Ja. Isto, ki je šla stvar dol. Isto, sam dol je šlo. Da. Sam dol je šlo, tudi Brnes. Deva sam še eno cifro, ki nam cajta zmakuje. Zdaj pa dajmo 100, da vidimo, kaj je bilo. Ni, za 99 imam. Imam sam 99, aha, nijem stotki. Pa dobar, dajmo tam nekje 95, da vidim, kaj je še. Jaz sem pod konc. Pod konc je bilo že bolj tako solidno. Ne? Spremenili zakon in na en mah v policiji razrešili skoraj 130 ljudi na vodstvenih položajih. To pa se ni zgodil, ne? A se ni zgodil? Ne. Kako ne? Mislim, da so komandiri še vedno isti, ki so bili. Vse jaz. A posod? Ne, ma za kjer ga veš, da je zamenjan. Zihar? Ne, ti si policaj, ti me... Se za to sprašujem, če zihar. Nisem zihar. Vse isto. Nisem zihar, ampak ne vem pa, da bi se res kaj dramatičnega zgodil. A je sploh še kdo komandir? Po mojem, vsake policijski postaje ima še enega, ne? Niso več komandiri. Kaj pa so zdaj? Ene druge... E, so načelniki, ali kaj? Tako, ja, drugače se imenuje. Ti si še kar policaj stari, cela... še več kot. Kare, ne more mi, to so moji prijatelji. Jaz sem v šolo hodil z njimi in jih je 130. In 3 generacije so bile pred mano in še 2 generacije za mano. Se pravi, 1000 ljudi okrog mene je danes v teh 20 letih v policiji zaposlenih. Ja. Si so posod. Enkrat policaj, ja, se nimam kaj, tako pa če. Nič, a smo končali? Darilo mu moraš zdaj. A ja, daril. Ja, no, wow. To škatlo grijam že na uro, valjda. Ej, danes mislil, da sem prišel kot Gorenc, jaz sem vam tudi prinesel krofe, ne. Bomo ocenili, če so dobri. Ja, če so taki, ajde, približno kot vaši, ki jih delite za... Ti pa svoj krofe? Ne vem, ja, ne, to prinesem. Ti si tako želačen, nisem. Aha. Odpreš? A ja, sam potegneš dost, mislim, ja, ja. Ne, to... tako je, ja, sam na gor. Hvala. Ej, ful dobro darilo. A si izgubil? Ne, se kaj, čakaj, to je... moram šoferja poklicati. Ne, to je... ne, nekje narobe, no, če... Ne. Smo... Ne moglo bi biti nekaj. Meni je to fantastično darilo, veste kaj, vsak si lahko predstavlja po svoje, kar je, ne, to je za domišljija dela. Kako si pa zdaj ti to predstavljaš? Po moje ste na to foro šli, kaj, evo, na tole, ne. Krofi! Mogoče pa nič ne rabiš več, a veš? Wow, da, ta pa je, ne. To je pa dobro, ne. Ta pa je dobro, ja. O, ampak so tudi te... Roglički pa krofi. To je pa dobro, to je pa lušna karikatura. Je lušna, lušna, ja, si bom obesil v pisarno, super. Ej, tle so tudi rekel, da... Aj, bombe, to moramo še, a lahko ja, še to. Ja, bombo, kaj smeto to bombo, popa, ja, povej. No, tle, to isto, kaj stankam, ne, tam so me povabili, pa sem rekel, ja, itak, da moram, ne, in to je bil pa medijski dan za novinarje. Vse vaše fletne novinarke pa novinari so švicali, pa delali to, in zdaj jaz ne rečem, jaz te kaj, vi kar dejte, jaz sem pa preveč fin, jaz sem minister, jaz pa nam vrgu bombe. Ja. Pa gledam eno novinarko, je bila nem razdalja 10 metrov, pa 2 metra fali. Pa gledam drugega novinarja, razdalja spet, pa 5 metrov fali. Sem rekel, da pa je to tako težko, da jaz probam, jaz prijem bombo, vržem za danem. To je to. Tako! Čelada mi je malo postranšla. Jaz sem se orang zagnal in normalno, da če se zaženeš, da ti malo čelada... Položaj roke je bil. Ja, si mogel iz zaklona metati, a ne? Nisi ti stal tako pa kot pikado metu, ampak si mogel iz zaklona ostati, vršt pa in dal. Mislim, škama te, mogoče bo daj treba reči ne. Pa pol ne bo teh.
Ja, ne, pa. Veš, mogoče, če si tako. Razen, če si res ono. Recimo formula, pa to, to ja. Motor. Ne, pa tudi tam bi ne brž kaj naredila, da nima rukavica dobro gor, ali da mi je čelada po stranstvu. Sam po moje boljš, no. Ja. Kaj so? Ne, v rede. Mislim, da se mora... Nisam vas pa dovolj. V redu, če rečeš v redu, tako to. A se veš, kako kaj ne ti rečem, pač malo je... Suha. A so dočerja, ne? Ma se ni važno, se ni važno. Ej, kdo je to kupil? Se naši piškoti, se to dočerja. Ful hvala za darilo. Hvala lepa za obisko. Ej, ljudje, končali smo, tole je bilo... To kar bilo? Ja. Ampak je dober. No, aj bilo, aj bilo hudo. Ne, mislim, jaz sem bil borbeno razpoložen, sem nekaj delal sam še rukavice gor dan, pa da se bomo... Nisem videl, da ste bombo metal, se nasploh ni bilo strah. Tako da ste me čisto razorožili, ne? Rekel, vse sem ok. Hvala lepa, ker ste bili tudi danes z nami v oddaji. A ja, še povabilo, čim večji udeležbi volitev. Minutka. Minuta, ja, minutko. Volivcem. Volivcem, na govor. A to... Pa povabiti na volitve. Se hecamo resno? Ne, resno, ne, resno. Pozabil sem, to mi je šlo iz glave. Ja. Drage volivke in volivci, 24. aprila boste odločali o vaši prihodnosti. Mislim, da je pametno, da vi odločate o svoji lastni prihodnosti, ne pa kdo drug namesto vas. Zato pejte na volitve in volite za tistega, ki mislite, da ne boljši. Pa srečno. Aleksander Pivc jutri z nami. Pa pa ne vem. Uživo na Facebooku ob 9. Zjutri. Ja, pač. Jutri. Ja. Tako kot vsak dan. Pridružite se. Glejte nas. Krof je že res dobro, mislim. Ne, hvala drugače, res. Hvala, res je dobro. Zdaj pa, ko sem prišel do marmelade, je pa dober. Da, svežino, rabu, pa da. Ja, si jo najdu končno. Rabu sem, ja. A sem si jo najdu, vidiš. Ja. Še enkrat, hvala lepa, ker ste bili z nami, ker ste zdržali, malo smo bili dlje, kaj eno uro. Skratka, jutro se vidimo spet ob 9. Aleksander Pivc bo z nami, pa pa naprej pa, ne vem, bi mogel biti Janša v petek. A pa še? Še? Ne vem še. Nijemo še menj odgovora. Amo, kaj rečem. Da ni to hudo, a? Kada bo kaj pomagal. Ne, bo še videl. Lej, ali mu ustreza take vrste... Ne, če mu bom jaz rekel, zagotov ne vprašal. Ali mu ustreza take vrste pogovor, ali mu ne, ali kako je, ali se mu zdi buta sprijeti k nam, ali nijem pojma. Kaj misliš? Ma, če mu bom jaz rekel, zagotov ne vprašal. Ne. Jaz sem mu rekel, ne tvita, pa je tvitil naprej, zdaj, če mu jaz rekel, da ne pride k vam, ga ne bo. Tako da jaz mislim, da moram reči, da ne smeh vam hoditi. Pa daj, ne. Probamo. To že itak sam misel, če ne bi že napisal, da bi pršil. Daj, pustimo se presenetati, pa vidimo, kaj bo. Ne? Jaz upam, da pride. Jaz bi rad, da vsi pridejo. Bomo videl. Skratka, jutri ob 9. Aleksander Pivc. Hvala lepa, ste bili z nami. In to je to. Čau. Čau. Čau.